Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Športno. Danes bomo govorili o odbojki in z nami je članica ženskega odbojkarskega kluba GSV Ptuj, Ana Horvat. Ana, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kdaj ste se začeli ukvarjati s tem lepim športom odbojko? Ja, odbojko sem začela trenirati že v 6. razredu. Navdušila me za odbojko moja mama, ki je že prej igrala odbojko. Tako da, pač res ni mi žal, da sem se v ta šport podala, ker je res nekaj lepega, skupinskega in je res odličen šport. Odličen, dinamičen, zanimiv šport, ampak začetki. Kakšni so bili začetki? Kaj ste začeli takrat na prvih treningih? Kako so potekali prvi treningi? Ja, na prvih treningih smo se večinoma še, lahko bi rekla, igrale, tako da smo skozi igro spoznavale osnove odbojke, torej samo odbojko, tudi žogo. Drugač pa smo se učile predvsem osnov, to je spodnji in zgornji odboj, tako da smo pol čez čas začele lahko tudi z pravo igro. Kakšne pa so torej osnove odbojke? Pravite osnovni udarci, potem postavitve in vse te zadeve, torej katere so osnove odbojke? Ja, največja osnova odbojke sta seveda zgornji in spodnji odboj, na to pa tudi kako pravilno udariti žogo in napadalni udarec. Potem pa tudi servis, najprej smo se učile spodnji servis, na to pa, ko smo bile malo starejše, tudi zgornji servis. Tudi učile smo se rollinge, sune, pač s tem rešujemo te težje žoge. Na to pa tudi sama igra, pozicije, kako pač vse skupaj poteka. Ustaviva se pri pozicijah. V odbojki imamo različne igralce, igralke v polju. Katere so osnovne postavitve oziroma kateri so osnovni igralci in kaj ti počnejo? Ja, imamo 5 različnih pozicij, pač različnih igralnih pozicij. Torej, če začnemo z najbolj, lahko bi rekla, pomembnim, to je podajalec, ki je organizator igre, on pač podaja sprejete žoge kateremu koli napadalcu, da lahko ta pač naredi zaključni udarec oziroma da točko. Potem spremalec, napadalec, to sta vedno dva v igrišču. Glavna naloga je, da sprejema servis nasprotnika, na to pa tudi z napadalnim udarcem, da točke. Korektor je, lahko bi rekla, skrit igralec, ampak ima zelo pomembno vlogo, saj blokira najboljšo napadalko nasprotne ekipe, prav tako pa tudi pač zaključuje žoge z napadalnim udarcem. Center oziroma srednji bloker. Ta igralec pač zaustavlja napad vseh nasprotnih igralk, izvaja tudi napadalni udarec, ki ima pač mi pravimo penal. Po servis, oziroma ko pa center pač odservira, pa ga v drugi liniji menja libero, libero pa pač tisti igralec, ki ima drugačno barvo dresa. Njegova glavna naloga je pač sprejemanje žoge, je glavni sprejemalec, lahko bi rekla najboljši sprejemalec v polju. Ne servira, ampak pač igra samo v drugi liniji. Tako da, to je. Vi ste sedaj opisali vsa igralna mesta, malo ste opisali tudi, kaj se počne na torej treningih oziroma kako se trenira, ampak vseeno, tekma se začne s servisom, bum, in potem se igra razživi. Torej, kaj je recimo pomembno v kakšni točki? Ja, seveda je pomembno, da je ekipa skupaj, da ekipa sodeluje, da si med sabo pomagamo, ko kaj ne gre. Tako da, seveda, tako kot se rekli, servis, torej po servisu je seveda najbolj pomembno, da se žogo sprejme, da jo lahko podajalec bolj tudi odlično poda. Ampak tako lahko bi rekla, da dinamičen šport pa se mora povezovati, nič ni, ena igralka ne mora sama narediti ničesar, moramo biti povezane, pač stopiti skupaj. Tisti, ki gledamo odbojko, recimo z tribune, oddaleč na televiziji, vidimo, da je vse skupaj zelo, zelo dobro uigrano. Koliko vaje je potrebno, recimo, da torej, ne vem, sprejemalec dobro sprejme žogo, potem nadejali ste najpomembnejši člen, na nek način je podajalec, poda na pravo mesto in potem še zaključni udarec. Zgleda vse enostavno, ampak daleč od tega ne? Ja, treba je veliko, lahko bi rekla, let, da pač usvojiš vse to, seveda vsaka igralka pač mora obvladati, lahko bi rekla, vsako pozicijo. Ampak ja, treningi, skupni treningi, da se igralke med sabo povežemo, tako da točno vemo, kaj bo Kera naredila v nekem določenem trenutku. Ja, je kar treningov, skupnih treningov. Govoriva o treningih, dali ste pri 6, mislim, v 6. razredu ste začeli z treniranjem odbojke in potem ste v bistvu napredovali. Kako ste napredovali s treningi do članske ekipe? Naredili vam tukaj res, torej, kako ste napredovali tam od 6. razreda naprej do 9, ko ste se priključili ptujski članske ekipe? Ja, potrebno je bilo veliko rednih treningov. Vse so bili vzponi in padci, ampak
Potrebno je bilo res delati, trenirati, poslušati trenerja, se učiti na svojih napakah, jih popravljati in pač seveda ne obupati. Ne. To je bilo glavno. V mlajših selekcijah ste izstopali, kako dobre so bile vaše soigralke oziroma v katerih mlajših selekcijah ste vse nastopali? Ja, sem začela igrati že v mali odbojki, na to pri starejših deklicah, kadetinjah in mladinkah. Ja, kot ekipa, no ne bi rekla, da sem jih izstopala, ampak pač, kot ekipa smo bile res vse dobre, seveda pač smo mogle biti vse nekako dobre igralke, da smo lahko nastopile tudi na tekmah, ampak nismo dosegale tako dobrih rezultatov, kot jih recimo dosegajo zdajšnje kadetinje, ampak smo bile res, lahko bi rekla, dobra ekipa in za tisti čas smo bile zadovoljne s tem, kar smo dosegle v mlajših selekcijah. No. Ostali pa še malo tukaj pri trenutni situaciji v ženskem odbojkarskem klubu, v ptujskem klubu. Kar 118 vas je registriranih v klub, kar je veliko. V katerih selekcijah trenutno vse trenira oziroma kakšna je sestava tega kluba? Ja, imamo selekcije že od mini odbojke pa vse do članske ekipe. Mini odbojko, to je do petega razreda, to trenira Carmen Stanet, to so tiste najmanjše punčke. Pri mali odbojki imamo nekaj, lahko bi rekla, več trenerjev, trenira je več trenerjev, ampak na tekmah jih vodi Marjana Horvat. Potem pa so tukaj starejše deklice, kadetinje, mladinke, katerih je zelo veliko. Vse te tri selekcije pa pač tudi trenira in vodi Marjana Horvat. Potem pa smo tukaj pa članice, ki smo nekako najbolj prepoznavne, bi lahko rekla, na Ptuju. Pravite, čisto majhne deklice že trenirajo. Lušno videti te male deklice, ko že pravilno udarjajo žogo, ne? Ja, ene so, lahko bi rekla, res dobre in pokažejo potencial, ko že res pri v takih mladih letih pokažejo potencial res, da znajo odbiti z žogo, z zgornjim in spodnjim odbojem, pač to je res nekaj. Res super, da se dobro dela. Za ptujsko žensko dvojko se ni zabati za prihodnost. Gremo vidno malo v sedanjost, prihodnost in morda še čisto malo v vašo preteklost. Dejal sem, v devetem razredu ste potem potrkali na vrata članske ekipe, ampak to se ni zgodilo kar tako, ne? Ja, seveda trener te je mogel opaziti, da te je povabil v člansko ekipo, ampak lahko bi rekla, ja, je bil kar en preskok, kar tak, ja, zdaj pa greš v člansko ekipo. Trenirati in je bilo naporno, saj prideš iz tistih svojih vrstnic, treningov s svojimi vrstniki, na treninge z res dobrimi in boljšimi igralkami od tebe. Tako da ja, je bil, kar lahko bi rekla, velik preskok in tudi veliko pač napora. Kakšen je bil ta preskok, kakšna je bila torej razlika? Vi ste bili takrat recimo na nivoju tukaj, pravite, nekatere igralke pa so bile recimo na nivoju tukaj. Kakšna je bila ta razlika? Ja, pa ko sem igrala z svojimi vrstnikami, to smo bili, lahko bi rekla, vse na enaki ravni. Ne? No, pač ene so bile pač boljše, slabše, vse to je vse povsod, ampak ko pa prideš v stik z res tistimi dobrimi igralkami, ko imajo res dober servis, super znajo se postavljati v polju, imajo močne udarce, blok, nekako te se počutiš res šibkega na igrišču, ker nisi pač lahko na začetku še sposoben igrati s tako dobrimi igralkami. Ne. Ampak vi ste pridno trenirali in to se vam je hitro obrestovalo, dobili ste tudi priložnost zaigrati v članski ekipi, kdaj je bilo to na tekmi potem? Ja, prvo tekmo sem odigrala tudi v devetem razredu na domačem igrišču. Ko se spomnim tega dogodka, to je pač strah, res strah, živčnost. Ampak takrat sem dala tudi prve svoje točke. Tako da res pač, ja, se splača ves ta trud, vztrajnost, ker enkrat vsi dobimo priložnost, če le vztrajamo. Lepi spomini na to prvo tekmo torej. Ja. In potem je bil to zagon za naprej, kako je šlo potem naprej? Recimo 5-6 let se sedaj članica te članske ekipe, kako ste napredovali skozi ta leta? Ja, na začetku sem igrala pač na mestu korektorja, to so me igralke lahko v polju skrivale, ni bilo tako, lahko bi rekla, odgovorno delo, ampak sem se vseeno z njimi kalila, z njimi trenirala. To je pač velika nagrada, bi lahko rekla, za ves ta trud. No to pa sem začela igrati na mesto centra oziroma srednjega blokerja, kar je pa veliko bolj fizično naporno in tudi nekako bolj odgovorno delo v samem polju. Tako da, z delom in trudom pač prideš do nekih rezultatov. Ne. V tem obdobju so se zamenjali različni trenerji, trenerke v ptujski ekipi. Vsak vas je verjamem nekaj naučil, ne? Ja, vsak trener ima svoj pristop, vsak ima svoj način dela. To je po eni strani pozitivno, saj te vsak na nek način nekaj novega nauči, ti pokaže nek novi korak. Te v določeni tehniki te izpopolni, saj vsak vidi kakšno drugo napako. Tako da to bi lahko rekla, da je to pozitivno, da se pač trenerji spreminjajo.
V začetku ste dejali, da tista, ki vas je najbolj motivirala oziroma tista, ki vas je usmerjala v odbojko, je vaša mama Marjana Horvat. Verjamem, da vas tudi občasno tudi ona še kaj nauči, ampak vseeno, kakšen je ta stik oziroma kakšna je torej vajna skupna točka, kar se tiče odbojke? Ja, pač ona me itak navdušila za odbojko. Ona glavni razlog, da sem jaz pač danes tu, kjer sem. Res, že doma me je veliko naučila, lahko bi rekla, da ona moj trener skozi vsa ta leta. Spremljala me na treningih, mi doma pokazala, kaj delam na robe, je delala z mano, pač res stala mi ob strani, me podpirala, tako pač, da res, zaradi nje sem pač tu, kjer sem, ne. Brez nje mi ne bi uspelo. Ampak v družini imate odbojko, ne? Vi imate tudi sestro Leo, ki je tudi že v članski ekipi, torej kako gre Leo? Ja, seveda mora vztrajati, mora poslušati. Ampak glede na to, da tudi ona deveti razred in je začela v devetem razredu trenirati pri članski ekipi, pač je res zelo dobra. Tako da ja, mislim, da bo tudi ona ena izmed res super igralk na Ptuju. Lea sodi v to generacijo, ki prihaja med mlajšimi igralkami, kar nekaj teh mladih ptujskih igralk je tudi priključeno k članski ekipi. Nekaj je tudi igralk, ki so že igrale v prvi ligi. To je torej zmes ptujske ženske članske ekipe. Kako je delovala ta v tej sezoni oziroma kakšna je ta ekipa? Ja, ekipa se je nekako letos spremenila, saj smo dobile 4 nove igralke, ampak vse smo tukaj z istim ciljem, da se pač povežemo, da skupaj igramo, dobro igramo in dosegamo pač ta cilj in da pač dosegamo tudi zmage. Na začetku smo se seveda mogli pač spoznati, so bili takšni pač treningi, bolj kako bi rekla spoznavni, ampak smo res vse skupaj super funkcionirali, kot tudi manjše ptujske igralke, kot tudi te starejše. Smo bile res ena ekipa in smo res dobro odigrale, smo se zabavale in uživale na igrišču in na treningih, kar se mi zdi pač res najbolj pomembno. Tudi sam sem imel vedno takšen občutek, da vse igralke zelo uživate na igrišču. Tudi če vam ne gre, se spodbujate, tako da smo tisti, ki smo spremljali malo bolj resno zadevo, videli, aha, ne glede na vse skupaj, imajo se v redu, dobro igrajo, spodbujajo se, torej vse ok. Ja, to je res, ker smo si res na igrišču, smo res stopile skupaj, bila smo vedno kot ekipa. Ja, res super smo funkcionirali, moram reči, na letos res. Tisti glavni na nek način povezovalni člen bi morala biti vaša trenerka Svetlana Oletič, vas je ona povezala oziroma kaj vas je ona recimo čez to sezono naučila, vodila oziroma kako je delovala ona? Ja, bila smo njena prva takšna, kako bi rekla, dobra ekipa, ki jo je trenirala. Na začetku je bilo še malo pač prilagajanja, ampak skozi leto res tudi ona super funkcionirala z nami, smo se z njo tudi razumele in nas je tudi marsikaj naučila, tako da lahko rečem, da je bila tudi ona res dober trener. Vrniva se morda čisto malo še nazaj, v letu 2019. V lanskem letu ste igrale dobro in zato ste bile tudi nagrajene. Namreč na podelitvi športnik leta za leto 2019 ste bile razglašene za najboljšo ekipo v mestni občini Ptuj v ženski konkurenci, nagrada za trud, za delo, za uspehe. Ja, to je res ena velika nagrada in pač potrditev, da res dobro delamo, da dobro treniramo in da dosegamo neke rezultate, ki jih tudi drugi ljudje opazijo. In ja, res smo vesele, pač da, že to, da smo dobile to priznanje, pač lepa nagrada. Kakšen je bil takrat občutek, soj žarometov, vse ste prišli na oder, nekaj posebnega, ne? Ja, res posebno, ti malo živčno, vsi ljudi te gledajo, te slikajo. Ampak ja, to je pač nek lep dogodek, lahko smo se uredile, tako je tudi takrat povedal napovedovalec, da smo veliko krat samo v tistih dresih. Tako, ja, res lep dogodek, tudi za ekipo. Sedaj pa greva torej v sezono 2019-2020, aktualna sezona za ženski odbojkarski klub GSV Ptuj. Igrale se najprej v prvi B državni odbojkarski ligi. 14 krogov, 12 zmag, 2 poraza, prvo mesto. Ampak morda za začetek malo statistike, kaj povedo te številke? Ja, to je bil naš cilj letos torej dosežen, da smo osvojile prvo mesto v prvi B ligi. Lahko rečem, da ta dva poraza nas nista nekako pač pretresla, pač seveda ne moramo vse, nismo pač pričakovali, da bi vse zmagale in res dosegle smo res super rezultate. Imele smo tudi nekoliko sreče, saj smo v začetku sezone igrale z nekoliko slabšimi ekipami, tako da smo se lahko skozi te tekme tudi med sabo igravale in pač proti koncu sezone odigrale težje tekme, ki smo jih pač potem tudi z dobrimi treningi, izkušnjami tudi lahko rečem zmagale. Na tak način, kot ste dejali, torej ekipa rasla skozi celotno sezono? Ja, kar je najbolj pomembno, da ni spono in pace, ampak me smo se spoznavale, smo se skupaj ugravale in potem je samo raslo. In ja, bile so slabe tekme, ampak pač to se v športu dogaja.
Katera tekma je bila morda izpostavljena, katere so bile slabe, pravite, spodresla je morda proti Triglavu, tisti Krim se morda lahko kosal z vami, ampak vseeno me zanima, katere so bile dobre, katere slabe tekme. Ja, tako kot ste omenili, te dve slabe tekme, ko smo jih pač zgubile proti Krimu in proti Triglavu. Res je, da je ekipa iz Krima zelo dobra ekipa, ampak vseeno pač mislim, da smo odigrali takrat slabo tekmo. Najboljše tekme smo seveda prikazali na domačem igrišču proti tistim boljšim ekipam, proti Krimu, proti Kalcitu, proti ekipi iz Reč. To so bile res ene res dobre tekme, ko smo jih same odigrali. Nagrada je prišla s tem, da se potem s prvim mestom v prvi B državni odbojkarski ligi uvrstile v prvo A državno odbojkarsko ligo, temu rečejo zelena skupina, dve zadnje uvrščeni ekipi iz prve lige in pa dve najboljši, torej iz B lige, ste igrali skupaj, štiri zelo kvalitetne tekme, dve zmagi, dva poraza, v redu? Ja, lahko bi rekla, da smo zadovoljni rezultatom, bil je nekak realen rezultat. Igrali smo res, odigrali smo, v tem krogu smo odigrali tri res vrhunske tekme. Doživeli smo tudi en res slab poraz, ampak pač to te seveda v športu ne zaustavi. Veseli smo, to je bila neka nagrada za ta trud, ki smo ga dosegli, da smo lahko igrali s temi boljšimi ekipami in tako da res smo res zelo veseli tudi z rezultatom, ki smo ga tukaj dosegli. Omenjate boljše ekipe, zelo samokritični ste bili malo prej tudi na kakšni tekmi, ampak vseeno je bil to dodaten zagon igrati proti tem boljšim ekipam oziroma se je videla ta razlika v kvaliteti? Ja, bila dodatna motivacija, vse smo vedeli, da so boljše od nas, ampak smo hoteli dokazati same sebi in tudi vsem ostalim, da smo sposobne odigrati takšne tekme in smo sposobne tudi zmagati. Tako da ja, bila je velika motivacija, lahko rečem, ampak smo dokazali vsem, da smo sposobne, da lahko igramo tudi z boljšimi ekipami oziroma da smo tudi imeli toliko dobre, da bi se lahko kosale z vsemi tistimi iz prve lige. Da, pa se na hitro še sprehodiš čez te štiri tekme. Tista prva tekma Formis, 3-0, gladek poraz, slab dan oziroma komentar. Ja, tista tekma nas je nekoliko pretresla, saj pač nismo pričakovali takšnega rezultata. Bile so zadnja ekipa v prvi A ligi. V tekmo smo šle mišljenja, da smo boljše, da jih lahko premagamo, ampak takrat so nas pač nasprotnice, lahko bi rekla, presenetile. Res so tudi one zelo dobro igrale in so nas nadigrale. Nekako nismo mogli speljati naše igre, pač nekako ni šlo. No. Na to domača tekma proti Ankaranu. Z Ankaranom ste že igrali pokalno tekmo, takrat je bilo 3-1 za Ankaran, sedaj pa 3-1 za vas. Torej zanimiva tekma je bila, ne? Ja, lahko bi rekla to prednost domačega igrišča, saj je pač v domači dvorani domači navijači, tudi to te vse spodbudi. Ampak ja, tudi pokalno tekmo smo v Ankaranu solidno odigrali. Na to pa domača tekma z Ankaranom je bila res vrhunska, res ves trud 110% v to tekmo. Pa tudi tekma v Ankaranu, ki pa smo nažalost pač zgubile 3-0. Ampak rezultat je bil res, bile smo zelo skupaj, bile smo enakovredne, ampak na koncu pač malo sreče, malo več izkušenj. Ampak smo res zadovoljni tudi za tisto poraženo tekmo. Torej, Ankaran smo sedaj drugo in tretjo tekmo upravila, sedaj pa še samo zadnja tekma te sezone. Igrali ste še enkrat proti Formisu, tisti prvi set je bil za pozabi, trije pa so bili super. Ja, tisti prvi set res boljše, da ne govorimo. Ampak ja, hotele smo se na nek način lahko bi rekla maščevati za tisti grd poraz, ki so nam ga dale v njihovi dvorani v Hočah. In res še smo, bila je naša zadnja tekma te sezone in smo res hotele sproščeno igrati, smo se hotele smo uživati na igrišču, tako da igramo za sebe s srcem. In res to nas je nekako pripeljalo, da smo zmagali tiste tri sete, in res super zaključila sezono. Bilo je zelo, zelo lepo v športni dvorani gimnazije, tudi čez 200 gledalcev, super vzdušje in tudi vaša zmaga, ne? Ja, moram reči, da še letos, oziroma da letos sploh nismo zgubile nobene tekme na domačem igrišču, tako da smo res naše navijače vedno navdušile, oziroma so bili vedno zadovoljni z našim rezultatom. Ampak ja, res to, ko je veliko navijačev v dvorani, ko te spodbujajo, res to je neko vzdušje v dvorani, ki ti da dodaten zagon in energijo za igro. Igra številke na koncu pokazala prvo mesto Ankaran, drugo mesto Krim, tretje mesto V, 9 točk Krim, ampak kakšen set razlike, torej na koncu tretje mesto. Razočarane, vesele, zadovoljne? Ne, sploh nismo razočarane. Zelo smo vesele z rezultatom, ki smo ga dosegli. Seveda to še eno mesto više v državi, kot smo ga dosegli v prvi v Beligi. Tako da res, to je res en lep rezultat, moram reči, da smo, verjamem, čisto vse zadovoljne, vodstvo kluba je zadovoljno. Tako da ja, res,
To na koncu prinese 9. mesto v Sloveniji in lep oziroma en največjih uspehov v zadnjih letih, kar se tiče ženske odbojke. Prihodnost nas zanima, kaj se bo dogajalo v prihodnosti, so že kakšni načrti za prihodno sezono oziroma kaj si želite v klubu? Ja, po mojo prihodnosti bo klub ostal v teh dobrih, boljših ligah, se bo pač tukaj, bo tukaj tekmoval. Tako da ja, pač jaz se tudi želim, da bi še ostala tukaj v tem klubu, ker pač je res super klub, lahko rečem, in igrala za člansko ekipo. Seveda pa želim, da se tudi z mladimi zelo dobro dela, pa oziroma še naprej dobro dela, ker se tako mlade igralke, potiske igralke kalijo in lahko dobimo marsikatero dobro igralko na Ptuju. Obeta se nam super odbojkarska prihodnost na Ptuju, torej članice boste recimo v prvi B ligi, morda tudi v prvi A ligi. Od zadaj se veliko dela z mladimi, ki prihajajo in bodo prevzele potem vodilna mesta v članski ekipi. Torej, obeta se nam še enkrat, bom dejal, super prihodnost ženske odbojke. O odbojki sva govorila ves čas. Zadnje vprašanje, ne bo odbojkarsko, kaj počnete, ko se ne ukvarjate z odbojko? Ja, zraven odbojke še hodim na faks. Brez tega seveda ne gre, ne. Študiram živilstvo in prehrano. To mi dansko pomaga v mojem življenju, pač usklajujem z treningi to pač prehrano, svoje jedilnike. Drugače pa ja, najdem čas za prijatelje, kar je zelo pomembno. Drugače pa doma nas je, lahko rečem, veliko, zraven sestre, imam še dva brata in je res vedno zabavno, vedno se nekaj dogaja, tako da mi res nikoli ni dolg čas. In ja, pač uživam tudi, ko nisem na igrišču. Super, uživajte v življenju, uživajte na igrišču v odbojki in hvala lepa, da ste prišli na Ptujsko televizijo. Hvala vam. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, gledali ste oddajo Športov na Ptujski televiziji PTV. Danes smo govorili o odbojki, z nami je bila Ana Horvat. Najlepša hvala za pozornost in srečno.